Živalim prijazna reja je že od nekdaj del slovenskega podeželja. Še iz časov, ko je reja potekala na kmečkih dvoriščih in ko ste kupovali kakovostno domače meso. In tako je tudi danes. Pri rejcih, kjer imajo živali veliko prostora, dnevne svetlobe in izhod na prosto. Linija Natur Premium s pečatom piščancem prijazna reja. Kot nekoč iz pravih rok. Iz Perutnine Ptuj.